Jaz sem ta prvi in pridno rastem, pridno rastem in odrastem. Naj bom star ali mlad, rad bi bil bogat, nekaj moral bom postat. To je najin najstarejši sin. Kam boš z njim? Najstarejši bo moj naslednik. Taka je navada, kralj bo. Bunkati, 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 poslušam kovača, kladivo obrača, kot dolče se krega, da dalec se zlega. Bunkati, bunkati, noč in pa dan, bunkati, bunkati, noč in pa dan. Mojster, ali imate delo? Preveč! Ti burkeš, izpod repice, da boš komaj dohajal svoje peti! Ki sunčece moje, domovje je tvoje, tja daleč grem rada s teboj. Če si ne gorice, na zlate stopnice, tja v grad svoj popeljal teboj.